Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lep dober večer, tudi nocoj, ko se bomo družili s Tanetom Sevčnikarjem, ki je tudi danes v naši družbi, da nam zaupa kaj zanimivega v soli, čeprav bomo danes malo bolj knjigožeri in sicer bomo še bolj podrobno spoznali knjigo, ki jo Stane že kar nekaj časa promovira. Zdaj je prišel že spet ponatis v vaše trgovine, knjigarne, tudi pri Stanetu jo lahko dobite, skratka pestro in zanimivo. Tudi danes seveda z vašimi telefonskimi klici, 090 50 50 je naša telefonska številka za vaš klic v naš studio. Zdaj pa dober večer, Stanetu Sevčnikarju. Dober večer. Evo, to je prejšnja, ne? Ja. Zdaj, ko smo zadnjič predstavljali, je bila zelene barve, pa so mi zdaj rekli, ne, mora biti isti toni, ta in je zdaj taka bo ta zdrava sol, ponatis. Delnica Republike bo pa zelena. Bo pa zelena, ne? V barvi denarja nekako, ne? Ja, dolarjev, evrov ima tudi zeleno podlago. Tako da ja, tako smo predstavljali, oni drugi del v 4 oddajah bi mogoče zdaj začela, ali pa začela enkrat, ker to smo čisto na začetku, smo prav knjigo predstavljali, zdaj pa dolgo ne, prav od poglavja do poglavja, no pač tako. Tako, kaj lahko v knjigi najdemo? Stane, povedala sva že kakšnih 10-12 let, če se ne motim, če se prav spomnim, tam nekje ste pisali tole knjigo oziroma zbirali ideje za njo, ne? Ja, ta del zdrava sol, o tem o zdravju ljudi 12 let, ja. O zdravju države pa 30. Pa 30 let zbirate občutke in pa še zdaj ni zdrava, ne. No, zadnjič, a preko smo to, zdaj mimo grede pa šla na ono temo zdravju ljudi. Jutri bi moral zakon veljati, če bojo umaknili sindikati referendumsko pobudo. Po ustavi in zakonu sindikati sploh nimajo pravice dajati referendumske pobude, ker to ni združenje državljanov, ampak je združenje delavcev, ker ni pogoj za članstvo, da si glih državljan Slovenije, ne, da si v sindikatu. To, kar smo zadnjič razlagali, predsednik državnega zbora je naredil napako, zopet tako kot prejšnji pokojninski zakon je tudi padel brez veze, se zna zgoditi, da bo tudi ta, kaj bojo kaj jutri stuhtali in upam, da bojo rekli, ok, v redu je, ampak če pa ne, se bo začelo zbiranje podpisov in tako, zdaj ne vem, če še jutri ima cajt to reči, da zakon v objavo in zakon velja, pa se pa ne drugi žalijo. Če res domisli, da imajo sindikati resnično, pa druga cehovska združenja nima pravice dati ustavnih pobud. Ampak to jim človek ne more dopovedati, ne? Tako kot marsikaj drugega ne? Ni važno, gremo na zdravje ljudi. Stane, ja, če se vrneva k knjigi, smo že omenili, da knjiga ni čisto vsakdanja, ne? Zdaj marsikdo bi pričakoval, da bo v knjigi našel, ne vem, kakšne recepte, kakšne, ne vem, dejstva o soli, o vsem tem. Tudi recept, generalni recept je tisti eden, pa tudi pravljice so notranje. Tako, ravno čisto eno tako vaše razmišljanje najdemo v knjigi, ki pa je, ko ga preberemo parkrat, ne, kar se nam nekako vtisne v spomin in ga kar razumemo, ne. Se pravi, ko prvič prebiramo knjigo, si mislimo lepo v verzih, napisano, spisano, ne. Potem ta drugič že malo začnemo povezovati, tretjič nam je pa že skoraj da vse jasno, ne, kaj ste hoteli s tem povedati. Zanimiv način razmišljanja, ne, namreč. Zdaj sem na spletni strani tudi tam obnovil, ne, čisto na kratko vse. In moto ali pa slogan 5, ali koliko je podstrani, ne, je ta, če ti nič ne pomaga, pomisli na sol. To je dejstvo in tako kratko in jedrnato povedano tudi, ne. Ker vrstni red je tak, človek zboli, gre zdravniku, ne, mu da tablete, mu ne pomagajo, gre zdravilcu, dobi čaje, pa ne vem kaj, mu ne pomagajo. Pol pa mora pomisliti, da je nekaj narobe v njem, ne. Če ravno bi bilo bolj pametno, da je bil vrstni red obrnjen, ne. No, evo, zadnjič smo se sprašvali, ali pa prej že, zakaj sem v ženski pišem, ne. Ampak se mi vse bolj dozdeva, da zdaj pa vem zakaj, ko sem še enkrat zdaj prebiral pa to. Kuharice ste ženske, ne, po večini, 90%. In napako bolezni povzročate točno kuharice, ampak ne zaradi sebe, ker so jim politiki potaknili jodirano sol, pa še druge zadeve, ne.
Tako da v tem smislu mogoče... Jaz sem zdaj mislila, da boste rekel, zato pišemo o ženskem spolu, ker ste ženske toliko bolj dojemljive, ne? Ja, dojemljive, glih za kuhanje ne verjamem, za kaj druga že, ampak to je pa nekaj res, ne, niso nič dedne bolezni, ampak kuharski recepti in stare navade. Tako težko je prepričati kuharco, da naj začne drugače kuhati, če glih je 5krat bolj enostavno na tak način, ko pa. To je tako zafiksirano in imamo to v genih, vsi verjetno, stara navada, železna sredca, vse to je star pregovor, ne. Ja, tako, res je, res je. Ampak tragedija je to, da so vam kuharcam, nam kuharjem tudi, no, politiki potaknili take stvari, ko nas delajo bolne, ne. Stane kar veliko poglavij oziroma naslovov je v tej knjigi, o vsem pišete, naprimer, ne vem, začeli ste s pozdravom, seveda potem o lepoti, končujete pa konec koncev tudi z delnico države, ne, in z vsemi različnimi stvarmi. V tej knjigi tako in čisto za začetek, ne, če dovolite. Končujem, čisto na koncu je zaključek, tega pa res ni bilo čisto prvi izdaji, mogoče pa na koncu preberemo. Ja, čisto ta zadnja, ne na zadnji strani, notri na zadnji strani. Postscriptum. To je pa zaključek smrtno življenje. Vsega. Ja, zanimivo. Bova tudi potem prebrala tole, ne. Bova pa začela tukaj z vašim pozdravom, kako dejansko pozdravite v knjigi in kako napovedujete, kaj bomo v knjigi spoznali, pa kot ste omenili v ženskem spolu, ne. Ko boš končala 3. prebiranje zadnje besede, boš o soli začela razmišljati. Po 6. branju boš o soli začela razmišljati drugače. Po 10. pa boš spoznala, da je sol zdravilo za vse, tudi za lepoto, bogatstvo in pamet, ker sploh ni zdravilo, ampak le sol. Je element zemlje v tvojem telesu enakovreden vodi in zraku in da ga moraš le ozemljiti, uravnotežiti s soncem, pa bo tvoje telo vitko, zdravo in polno energije, misel pa jasna in čista. Ne pravim pa tega za vsako sol. To trdim za zdravo sol, ki ti jo opisujem in jo imenujem po tvoje. Sale salute, sol za pametne, ne za bogate, pa veliko lepote in vitkega zdravja, pa bogatstva za sproti, tebi in vsem, ki jih ljubiš. Ste zajeli čisto vse življenjske elemente, ne, v tem nagovoru. Ja. In to lahko najdemo v tej knjigi, ne? Še bolj podrobno, razdeljeno o lepoti, ne, naprimer je prvo poglavje. Vse lepota je tudi zanimivo, to sem jaz, takrat, ko sem razmišljal, na prvem mestu, sploh pri ženskah, pa vseh živih bitih je lepota prva, ne? To je res nekaj čudnega. Vse je rado lepo. Od trav do, kaj že pravim, petelin, nagnoj in tako naprej. Tako da to je... To ni lastnost samo žensk, ne, ali pa želja tudi živali so rade, očitno lepe, pa rastline, vse, narava, celo, ali samo ljudje tako vidimo, zdaj pa. No, samo tudi živali se privlačijo, ena bolj, druga manj, ne. Bo že nekaj na tem, ne, ja. Stane, kaj pa ste razmišljali, kako je prišlo do tistih prvih besed, ko ste začeli s knjigo, s pisanjem knjige? A ste, ko ste imeli misli v glavi, ste razmišljali, zdaj moram napisati knjigo, zdaj bom pisal o tem in ste začeli, ali ste si počasi izbirali kakšne, ali so misli kar letele? Jaz tekste metal kar tako, kar mi je glih padlo na pamet takrat, ne, neurejeno. In pol sem še začel izlagati, to sem se tudi mučil, pol, ko sem imel eno, ko bi pravi, da bi založila knjigo, pa tako mi je hotela vse na glavo obrniti, sem rekel, ne, nima smisla obračati, ker niso teksti tako povezani, da bi morali biti eden za drugim v nekem vrstnem redu, ko vojska. Nadgrajevali, ne, ja. So že v nekem smislu, ampak ne, jaz sem pisal točno, takrat še se mi zdi, da sem na roke pisal v začetku čist, ja, pol sem še računalnik, pa tako. Tako da čisto, če bi takratne prve tekste, ne vem, kako bi bili kaj zloženi, tako neko so zdaj, ne. Ja, ker je vsak tekst svoja
zaključena celota skoraj, ne. No, kako pa ste prišli do tega? Verjetno se je zgodila kakšna situacija, ne? In ste Ja, potem to situacija od sreče, ne, da sem sam sebe pobral, da sem odkril, v čem je... Poanta vaše bolezni bila. Ja, kaj je vzrok moje bolezni in tako, seveda, tako se mi je vsulo, iz samega veselja sem rekel, nekaj duša mi ni dala mira, da ne bi to na papir dal, pa ljudem povedal, ne, v čem je skriti hakeljc. Skriti hakeljc, kako pa so ga ljudje sprejeli? Ja, od začetka bolj tako so me gledali kot bik v nova vrata, ne. Pozneje pa vedno bolj in zdaj je to že. Se že ne zmrduje, knjiga je sicer zdaj, bil je že ponatis, tudi na spletni strani, jo dobimo v elektronski verziji, tako da če bi se kdo želel pogledati. Ampak je dobro, da nekaj primamo v roke, pa da lahko listamo, ker je res lahko večkrat uporabljamo. Kljub temu, da je na spletni strani cel čas bila, tak je 10.000 izvodov že šlo v taki obliki, ne tej, pa v drugih še, začetka je bila taka bolj majhna za žep, pa vedno bolj raste, evo. Zdaj je tak normalen knjižni format, začetka smo imeli takega žepni, ne? Žepni, samo se je tudi dopadlo, marsikomu, samo so bile tako male črke, da so težko prebrali. Ja, no, te so zdaj, se komu odbere, ne, tudi za starejše, ker največji bralci, pa... Evo, Stane, vas bo malo prekinila, imamo en telefonski klic. Halo, dober večer. Halo, tole je pomalo prenaglasil se skupaj. Ja, se slišimo? Ja, slišimo se, kdo je z nami? Ja, vas lepo pozdravljam, ne. Hvala. Darko iz Celja kliče, da te jodirane soli, ki sem skrb navdušen nad temi zadevami, ne, ki že gospoda Staneta nekaj časa, že od Celskega studija poslušal, ne, že dolgo nisem slišal. To me ničkim zanima. A se slišimo, da ne bom Slišimo se, kar izvolite. To me zanima, če ta jodirana sol, ki mi dobimo v teh pač trgovskih centrih, je podobna tej vaši soli, ki mi uporabljamo, ali... Kaj ste rekel, jodirana sol? Kakšna je, ali kaj? Jodirana sol? Ja, ne, če podobna... Tista sol, ki jo lahko kupi v trgovini? Ja, ne... Na splošno jodirana sol kot jodirana sol, ali je ta vaša, ki je bolj zdravilna? Ja, ne, se ta sploh ni jodirana dodatno. Jodirane soli, ki se... Jedilne soli morajo biti po pravilniku o soleh jodirane, da se lahko reče, da je jedilna, ne. Zdaj, kar smo v Evropi, so lahko na trgu tudi naravne in ta je popolnoma naravna morska sol, ampak je take sestave, da vi na zgornji meji okusa, ko solite, imate idealno razmerje med kalorijami in elektroliti v konkretni porciji. Podobno, na oko so si podobne vse soli, ne, če kar tako pogledaš. Pa ljudje jih največ ločijo drobna, pa fina, ne, tak na okroglo, samo ne. Kje pa noter imate... A samo po granovaciji? Ja, tako ljudje najbolj ločijo fina groba, ne. Pa če je zdravilna, sprašujem? Ja, zdravilna, v tem smislu kot zdravilu ne, ampak pravim na ta način, ker je take sestave, da ko vi to solite pod 65 stopinj, imate idealno razmerje in hrana izgoreva pravilno, ne, se nič ne zadržuje in se to ravnotežje spostavi na tak način, da človek ne zboli, ne, oziroma če je že boln, največkrat je to razlog, neravnotežje, ne. Statična elektrika, če koga trese, zgaga, suha koža, to so vse znaki, pa tudi vse bolezni. Ja, to se govori o zadnjih oddaji. Ja, pa tudi vsi ostali, zato pa na spletni strani Zdrava sol, če imate internet, sem ravno zdaj to, kar sem prej rekel, ne. Če ti nič ne pomaga, pomisli na sol. To je na koncu točno to. Ampak ne na katero koli, na to, ja. Na oko so si že vse podobne, ampak drugače pa kje pa, ker soli imajo recimo morske 100 različnih komponent, ne, zdaj pa kakva sestava je, zdaj mora biti taka, nobena druga. Pa tudi pisati mora gor, če Zdrava sol je tudi prav blagovna znamka zaščitena. No, to je pomembno in tudi funkcionira, verjetno. Ja, to sem zadnji čut enkrat rekel, ne, danes še trgovko, kjer vprašate, ima Zdravo sol, bo rekla vsaka, imam, pa ponujajo vse sorte, mene kličejo. To je bilo to moje vprašanje, ne? Ja, to ja. Mi na morju veliko brancine pečemo rade, en pa zmeri jodirano sol dan gor in pravi, da je boljšega okusa.
Ja, vsaka, ja, no to, da se izognete riziku joda, predvsem ženske, ki vsaka tretja že ima probleme s ščitnico, je že boljš naravne soli uporablja to, kar pravim, ne, če še nekomu nič ni. Sigurno, da se izogneš temu riziku, ampak ko te pa že položi, je pa najbolj pametno to skozi dati, ne. To kuru, pa pol lahko fantazira, kdo pa proba še, ali pa ne proba. Ja, najlepše hvala, si že jaz na spletni strani to vse ogledal, ne? No. Veliko uspeha naprej, ne? Ja, puste naslov nagrade, imamo se zmenila po telefonu, vas bom poklical, kaj bi imel, ne? Nisem klical zaradi nagrade, ne? Ne, vem, pa tako, da mogoče to knjigo vam bi bila všeč. To pa z veseljem, seveda, ker že sledim toliko časa, ne? No, v redu. Kar puste naslov noter, pa bomo se čutili. Hvala lepa, lep večer naprej obema. Hvala lepa, enako. Še ostanite z nami. Ja, tako, zdaj si bo Bogdan zapisal podatke našega poslušalca. Lahko še seveda tudi vi pokličete, 090 50 50 je naša telefonska številka. Kaj vprašajte, podajte kakšno vašo izkušnjo ali pa lahko seveda stanete le kaj vprašate, kar vas zanima o zdravi soli. Midva pa danes govoriva torej o knjigi Zdrava sol, že večkrat svojo predstavila, ampak danes torej, kot rečeno, malo bolj podrobno, ne? Ja, tako, ja, od poglavja do poglavja. Tako, veliko poglavij imate v tej, tako o lepoti, recimo se z lepoto nekako začne, ste omenili, ne, to je tisto prvo, kar ljudje malo zaznamo, ne? Jaz mislim, da je to vodilo, motiv, ali pa ne vem kaj, celega življenja, ne samo človekovega, ne? Tako sem napisano približno. Potem pa, vitkost. Tudi v hujšanju sva govorila že kar nekajkrat. To je pa to, ne? To je pa tudi ena posebna knjigica, ne? Ne samo za vitkost, ja, to so ti recepti kuharski, par receptov noter, ne par 30, no. In če kuharca te recepte, kuharca, koh tudi, ne, dol da teh 30 receptov skozi, bo znal čisto vse na ta način kuhati, ne, ker vse ni druge razlike v sami kuhi, v praksi, kot kuhati, peč, pohati, vse treba neslano, brez začin, pa potem to pod 65. Dosoliti, ne? Ja, ne dosoliti, sploh od začetka, ne, nič dosoliti. Dosoliti pa tam, kjer se ne da drugače, ne, če se ljudje po menzah hranijo zunaj po restauracijah, je pametno dosoliti, pa porcijo zmanjšati na pol, da v skupnem soli več ne dobiš sebe, pa tudi sici prej, in to se pol da hujša tudi v menzah, pa v restauraciji na ta način, ne. Polovično porcijo, porcije so stvarno gromozanske, restauracijske. To je veliko, da jaz za 2. To so taki traleri gor, da je nekaj groznega. Soliti pa pod 65, ne? Pod 65, temperatura juhe na krožniku je to ni treba meriti ravno, daš prst not pečene, pa lahko že daš na jezik, tudi lahko ješ, pač tu nekje je to, ne? Pa tudi reakcija ni trenutna reakcija, no. To sem že tudi razlagal, ne, kaj je tista reakcija biokode, ko jaz pravim, kaj je to par soli in C-vitamina, ne. C-vitamin je ena organska molekula in se očitno pri tej temperaturi smer vrtenja spremeni in potem levi navoj ne gre v desno matico, to so molekularna sita so, sluznica povsod, ne. Taka sita, če si predstavljate. Pa v desno gre noter, ne, ker v ritmu utripa srca se to vrti, ne, ne vrti. Tako pomika, pa leze not, ne, skozi molekularno sito, beljakovine, maščobe, vse, ne. To ni kar tako luknjasto, da bi kar padlo not, ne, to je precizno reguliran sistem, elektronsko. Ne samo pri človeku, pri vseh živih bitih je to isto. In to je potem... Če se to spremeni, je konci moraš pa ponovno kodirati, ne. No, ker ste napisali o biokodi nekaj besed, ne, tudi v tej knjigi, pa sva jo tudi večkrat omenila, vsako surovo živilo nosi v sebi kodo potencialne bioenergije, ki jo organizem zazna in pripravi presnovo. Pasteriziranje, kuhanje, pečenje, tudi pogrevanje z mikrovalovi kodo spremeni. Če te energije ne kodiraš na novo, se presnova poruši in organizem zboli. Nosilec biokode, presnove in žive narave pa je
X-ionski par soli in biovitamina C. No, se nisem znal takrat drugače razložiti, pa se tudi danes se ne da drugače. Vi ste kemik drugače, Ja, ne, to po ja. izobrazbi. In kdor hoče to razumeti, malo more tudi kemije imeti, ampak tako pa zdaj razlagam, si pa lahko vsak predstavlja. Kot da je to ena kompozicija vlakovna, ne, spredi je C-vitamin, ki je lokomotiva, ki se vrti in vrtinči in vleče noter vse vagončke naložene beljakovine, ki so pač povezane, ne. In se tako lepo suče počasi v pravem in tako si lahko vsak predstavlja, ne. Tako torej pride C-vitamin. Ja, C pa vse skupaj postavlja, ja, pa presnova, ne. Zanimivo. Prej ste povedali gospodu, ki nas je poklical, da ni vsaka sol zdrava sol, ne, kot to je res zmotno, ne, nekateri v trgovino gredo, ne, pa rečejo zdravo sol, ampak je prav ime, zdrava sol, to je tisto, ne. To sem jaz razvadil, ne hote v začetku, pač tako sem dal ime in pol je to tako bilo. Tako da že razumem, zdaj po teh vseh oddajah pa to tudi trgovce, da nobena ne bo rekla, nimam zdrave soli v tem smislu, tako, ko bi rekel. Ampak ne, naj povejo, kaj v resnici imajo, ne pa pol mene kličejo pa sprašujejo, a je to tista. Če ne piše, sale solite zdravo, to ni tista, ne. Čez nekaj minut bova sicer zavrtela en video spot, na katerem bodo naše gledalke, gledalci videli telefonsko številko, kam lahko pokličejo za naročila, naprimer te zdrave soli, pa vendar kje jo še lahko dobimo? V trgovinah najbrž torej ne. Po pošti grejo, seveda, v trgovinah, nekih supermarketih ne, ker danes ne sprobal, enkrat pa to ni bilo nič v enem največjem trgovcu, ne. To ni, to so te domače, kaj so že trgovince, zdrava prehrana, potem Sanolabor je ena taka veriga, ne. Potem tu celo Biotopi, ko smo bili tu, ne, je zdaj v Mariboru tudi odprl prodajalno, pač tisto apoteko, tako domačo, glih ni apoteka, no, ampak te manjše, ja, in to se širi, vse prav, ker nekdo, ko to prodaja, mora tudi povedati, kaj tisto, ko pride noter, ne. To, če si šel tam v oni supermarket, sploh niso vedeli, ki je, kaj pa, kaj bi se sanjalo, pa smo to nehali lansko leto. Tako da to ni, ne, za tako pač, mislil sem probal, pa ni bilo nobenega smisla. Kako pa potem mi lahko opazimo učinke? V tistem paketu, ne, ki sva ga že tolikokrat predstavljala, je tudi takšna knjiga, ne? Oziroma knjiga se dobi posebej, biodieta. Tisti recepti so noter, ker v začetku se je pokazalo, so me vedno klicali, pa pol daj še eno kuharsko knjigo napiši, pa tako naprej, no. In res pol ni kuharska knjiga, ampak je čisto zadost, ker kuharskih knjig je tako milijone, ne. Ni problem v tem, kaj sestava živil, pa kaj, način priprave, uporaba soli in začimb, ne. To je pomembno. Knjiga je ekstra, ja, paketi grejo po pošti, tisti kompletni, pa po trgovinah. Kako pa vemo, kako recimo zdravo se dozirati, no tisti, ki so z nama, tako ali tako že vedo, ne, ker ste že tolikokrat povedali, ampak vseeno, če jaz kupim paket, kaj potem? Vzamem ven tole dozico, pa terilnik, pa eprovetko, pa prvič vidim, ne, tole, kako lahko se znajdem. No, prvič vidi že, ampak noben ne kupi kar tak prvič, ne da bi naj ogledal, recimo, ali pa nekje, ne. Se vsaj pozanimal, ne? Ja, se to izkoz to, drugače pa ima tudi kratko navodilo, kako se uporablja, ne. Recimo, ta šprica za morje narediti, ne. Se da ena eprovetka soli noter, norčuje, zalije s hladno vodo, pa imate tako morsko raztopino za suho kožo, za oči prat, ne, nos, spirat ušesa, po telesu deodorant. Sva tudi omenjala, ja. Ko se lepo skopaš, tuširaš, a kaj, preden se bi z onim deodorantom, pa sploh ni treba počasi. Se s tem, ker očitno tiste bakterije soli ne marajo preveč, pa grejo, očitno, ne. In potem za zobe prat, ne, lahko to kar
noter namočite Krtačko. krtačko, pa tak, ali pa s to raztopino, ali pa neko kremo, ne fluorirano, teste, tudi fluor, jod, to so halogeni elementi, agresivni kot strela, ne. In da si vse splahneš, še druga, ne. Da preženeš ven, to je za to zunanje uporabo, ne. Kaj pa za notranjo? Pri luskavicah pa takih, pa v vsakem primeru se je perfektno vsak dan malo vse, imate za en teden, tako. Osvežiti s tem. Ni treba dajati cele doze, kile not soli. Je čist dosti, da se tako lepo, hop, in si, kot da si bil na morju. No, tu je, kak pa v prehrani, pa tako not piše, ne. Tako da, če si prebere, pa začne probati. Ampak je pa dobro biti malo inovativen, ne, pa si lahko recimo tudi limonado solimo, ne, to še zdaj ne moram pozabiti. Evo, tu je ruskinjana mala na gor. Ja. Ki je že nekaj na koncu. Ne vem, če je glih ruskinjana, ampak za njo je bil. Ali evo. Ko si napisal, če je slučajno v Moskvi, si pa lahko da tudi malo vodke noter, ne. Soli, ne. Ja. Ja, zanimivo. Ja, Rusi res ravno vodke pijejo, vedno imajo neke take sokove razne, ne. Jaz sem jih zdaj naučil slano limonado. Kar... Zanimivo, zdaj bo čas za to počasi, ne, za limonade, pa si lahko še malo solimo. Za vodko pri Rusih ni nikoli čas ekstra določen, tam gre to noč in dan. Pri nas pa zdaj na poletje, ne. Pri nas pa vodke piti sploh nima smisla, ker ni okolje, je pretoplo, razen neki trdi zimi. Mora biti okolje tudi... No, pa ne bova zdaj spodbujala, ne, kakšnih alkoholnih. Ne, pa se ne toliko, ampak malo, ne. Ja, Rusi pa vina res nimajo, grozja ni tam, ne. Gruzija se je odcepila, včasih je bilo, tam so dobivali veliko, ne. In zdaj nimajo pa, no, samo zdaj pa tako uvažajo, tudi slovenska vina tudi imajo. Smo mi hodili gor, še prej, ne, na obiske, smo vedno, pa pošiljali robo, ne. Smo vedno par kartonov vina zraven poslali na predstavništvo našo v Moskvi. Jo, kak je bilo to za Ruse poudarek največji. Dobro darilo, ne? Ja. Ja, zdaj, ko sva že ravno pri hrani, biodieta, torej knjižica, v kateri so recepti, ne, če se jih držimo, se potem hitro naučimo kuhati zdravo soljo, pa tudi ni komplicirano, ne, glavno, da pod 65 stopinj, da potem solimo. Meso oprati, nič pacati gor, se speče, pa pol narezati, pa počarati. Soliti, začiniti, malo olivnega olja gor, limonce stisniti, tako se da dosti lepše, ko pa lahko že prej čaraš, pa pol vse skupaj uničiš, ne? Ja, tako. Če nima nobenega pomena. Ste pa v knjigi Stane opisali tudi splošno formulo za pripravo hrane. Če dovolite, bi jaz kar prebrala, pa boste potem vi malo pokomentirali tole vaše mišljenje. Vsak obrok mora biti pripravljen tako, da je v njem na vsakih 100 kalorij energije, tudi 100 gramov vode, 10 miligramov C vitamina in 0,5 grama zdrave soli. Ne? Ja, kako je? No, tisti C vitamini me je zadnjič vprašal nekda, ena gospa, kaj je, to mislim jaz v tabletah, ali ne, to že nekaj pišem, da ne. To C vitamini so vse začimbe naravne, ne. Od limone do petržilja, do popora, čilija. To so vse začimbe, to je C vitamin, ne. Se pravi v naravnem. V naravnih tableti, ne ponujate. Tista skorbinska kislina, ki sploh ni C vitamin v tem smislu, kar jaz razlagam, ne. Se pravi v naravnih živilih, o tem C vitaminu govorimo, ne? Vse na trgu, kar imaš pod roko na vrtu, pa tudi, če jih kupite suha, če so pravilno sušena naravno, da niso pregreta čez 65 stopinj, je glih tako v redu, ne. No, v termično obdelano hrano se C vitamin in zdrava sol dodajata vedno pod 65 stopinj, to sva že omenjala. Splošna formula velja za popolnoma presen obrok, kot tudi za popolnoma termično obdelanega. Se pravi, lahko kuhamo, ampak vsa poanta je v tem, da potem znamo pravilno soliti. Ne med kuho, ampak za.
pa še ni nekaj naprej. Potem pa pri popolnoma presnem obroku, ki bi bil sestavljen tako, da vsebuje vse elemente že v živilih, ni potrebno dodajati soli in C vitamina. To so presne jesti, Ker ste že zadnjič omenjali, da v vsaki hrani je sol. Seveda, ja. Elektroliti so noter, kalorije so noter, vse je noter v surovi, ne. No, pri termično obdelani pa torej proporcionalno vse do maksimuma. Ja, če bi vse bilo kuhano, pečeno, nič surovega, ne, takrat je pa res največje kodirati, ne, zaradi tega kodiranja, kar je se zlaga noter. Takrat pa največ, ja, pečenke same, pa res tam krompir, pa nič solate, recimo, tam je imel kar fajn napaslano limonado še spiti gor, pa. Da nadoknadimo. Ja, ne, seveda. Za C vitamin pa, kot ste že povedali, se uporabljajo kot dodatek surove začimbe. Tako je, sušene ali pa kar sveže, ali pa sušene pod 65 zopet, ne. Spet pravilno, ne, sušene in shranjene. Pri intenzivnem nadomeščanju iztrošenih elektrolitov pri bolezenskih stanjih, tukaj si lahko predstavljamo tisto prazno baterijo, ne, na telefonu, vključno z debelostjo in podhranjenostjo, se kot dodatek uporablja točno ta zdrava sol, o kateri pa govorite, a ne? Ja. To je to. Potem ste še napisali, intenzivno nadomeščanje iztrošenih elektrolitov pri hujšanju in bolezenskih težavah se prične s 7-dnevnim postom ob vodi, neslanem kruhu, C vitaminu in zdravi soli. Ja. Povprečen dnevni obrok pri tradicionalnem pripravljanju hrane za odraslo osebo, pa kot smo že prej malo povedali, ne zdaj malo drugače, pri 1600 kalorijah energije v hrani, 1,5 liter oziroma 1,6 litra vode, vključno z vodo v hrani, 80 mg C vitaminov v surovih začimbah in 8 gramov zdrave soli, to pa če se ne motim, je nekje tale dozica, ne? Tako, ja. Ja, ker tažno 600 kalorij je čisto zadost, ne. Vse jih, drugače te obroke, ko jih gledate, pa ko jih tudi priporočajo, tam imajo 3000, 2500 vsak, ne. Soli pa toliko manj, pa to pravim, če je porcija, ki je premalo slana, boš pa jedel 2, ne. Ker noč najdu ustrezno količino soli v tisti eni porciji, ne. Telo pa to rabi, boš pa nas še eno porcijo pojedel, oziroma večjo, ne. In pol pa ti spet manjka soli, ker je bilo že v prvi porciji premalo, v drugi še, pol pa nikoli konca ni, ne. In to čop gre gor. Tako da neslana hrana redi in povzroča bolezni, 100%. Neslana v tem smislu, ne. Ja, vse je o umetnosti, ne, oziroma vse je o umetnosti, kako znamo sami pripraviti in s tem tudi poskrbimo zase, kaj ne? Ja, seveda, in to so ta moja odkritja takrat na sebi, pa ko da mi je nekdo narekoval, kaj ne počnem in tako naprej. In je dejansko špilo, vse tega je zdaj že jaz sem to na sebi skozi dal in shujšal 20 kg takrat, potem cukor je padel, holesterol, trigliceridi, na hodu ni več onega, pa tega je zdaj že res, tisti, ko se držijo, kar vidijo rezultate, ne? Jih je že kar veliko takih, ko si tudi, vse sorte težave so si odpravili. Zato pa kot pravim, zdaj sem še to noter dal, mogoče bi že mogel znamenje to noter dati. Če ti nič ne pomaga, pomisli na sol. Ja. Je tako razumljiv stavek, ne. Ampak je dobro, da prej pomislimo, ne, še, ja. Ja, najboljši bi bilo, da ko te znake imaš, pa še nisi tablet začel, pa ne drugega, neč pomisliti na sol, ja, pa to naj prej probati, ne. Ja. Ker če v tem razlog se boš takoj pobral, brez zdravil, ne, brez vsega. Če pa ževi, pa tudi vrstni red mogo biti drugačen, če pusti masovno miru, ampak ljudje je mogli začeti najprej probati naravna zdravila, ne sintetično. Ker naravna zdravila so praktično hrana tudi, ne. Čaj pa tako, vse to je tudi normalna hrana, ne. In če bi tisto ne pomagalo, vrstni red med zdravilci in zdravniki je mogel biti obraten. No. Če bi pa kuharce tako delali, kot pa jaz pravim. Pa bi že tam bilo vse v redu, ne? Potem bi pa res zdravniki bili na zadnjem mestu, ki bi res najtežje probleme morali reševati, ker če bi kljub temu, da bi tako hrano nekdo pripravil, pa ga nekaj začne šipati, je pa nekaj v konkretni hrani narobe, ne? Ali pa v začimbah, ali pa v tistem. In takrat je najboljši resnično čaj uporabiti nekaj, ali pa nekaj začimbe, ali nekaj naravnega, ne? Ja.
Ne kar tablete, bumf. Najprej naravo, ne, pa potem ja, no, vse tako je bilo celo zgodovino, ne, vse pa z doktorja ni bilo, ne. Do pred 100 let so že bili, samo ta prvi so bili zdravniki z naravnimi zdravili, ne. Pa hrana, to je staro že tudi. Hrana je zdravilo. Jaz predlagam, da si zdaj midva zavrtiva tisti video spot, da bodo gledalke in gledalci lahko videli, si zapisali številko, kje lahko naročijo Zdravo sol, oziroma tudi izvedo več informacij o tem. Kolega Bogdan, verjamem, da že ima spot pripravljen. Po spotu pa pol, kdo bo noter prišel, pa podarila ta komplet noter, kjer je to sol, nožniček, to vse, ne. Tako, no pa o tem malo več kasneje, zdaj najprej spot. Vi pa, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, po kratkem 20-sekundnem spotu hitro telefona v roke, nas pokličite 090 50 50, pa lahko dobite prijetno nagrado. Svetovna zdravstvena organizacija že dolgo svari, da je prevelika poraba soli v prehrani glavni krivec za mnoge bolezni in debelosti. Res je, premalo slana hrana redi in povzroča bolezni. Poslali vam bomo biodieta paket, v katerem je vse, da boste lahko prilagodili svojo porabo soli na znanstveno priporočeno količino in se izognili tej težavi. Pokličite zdaj in telo vam bo hvaležno. Takole, videli ste, kam lahko naročite, kam lahko pokličete, pa izveste vse informacije. Stane pa tukaj še nekaj časa v naši družbi. Hitro telefona v roke, 090 50 50, pokličite nas, pa boste dobili prijetno darilo. Kaj stane točno? Paket? Komplet. Tisti, ko so ga zdaj videli, tudi gorna, da je vse noter, ne, od soli do šprice, recepti, kratka navodila, možnarček, vse je not za začetek. Tako. To tudi zdaj, najbolj ta varianta res tudi naročujejo, to se je nekako prijelo, to morsko okolje, ne, to šprica resnično. In res je noro, ne, to narediti zdaj, ko se bližajo dopusti, pa morje, ne. Prej, da te pol ne zgrabi tam, da ko prvič v morje skočiš, dobiš kar se ti vse vname, ko telo srka so vnote skozi podsoljenih, ne? To je sigurno pametno si to morsko okolje delati, ker vsak dan najboljš, no, po zimi in poleti, tako po malem, ne? Po malem, tako. Ja, ker ni treba vse hrane, mislim, vseh elektrolitov zažiti ravno čez hrano, ne? Gre tudi čez kožo, noter grejo. Tako kot se čez kožo izločajo tudi, ne? Ja, tudi, seveda, ko se človek poti, ne, planinci pa športniki pa to, tisti pot je slan, ne? Mora biti slan. To bi tudi enostavno probal, če imamo dovolj soli v sebi. Ja, če se poliže, pa da ni slano. To je smrtno nevarno. Ja, ker lahko pride do dehidracije in štroma zmanjka, fertik. Je konec. Ja, fuzbolerom. Imate tudi en test tukaj v knjigi, oziroma ste napisali nekaj o testu. Človeško telo ne zna proizvajati nobene komponente zdrave soli, zna pa jih izločati. Ker pa brez zdrave soli ni presnove, ni življenja, je pomembno, da daš telesom dovolj zdrave soli ali vsaj še do dopustne meje, o tem sva govorila, ne? Kje je ta meja, pod katero ni zdravo hoditi, pa lahko ugotoviš le sama. Že najmanjše težave te opozarjajo, da si že pod to črto. Zato si napravi test individualne porabe, enkrat jedilne in drugič zdrave soli, tako da njuno porabo spremljaš vsaj en teden. Soli po svojem okusu, beleži tudi porabo hrane in pijače v kalorijah in po teži, jedilnik pa naj bo pri obeh testih enak. Ne? Se pravi, vzamemo 2 tedna, na en teden z jodirano soljo, pa si beležite, koliko soli je porabi, ker tega nihče ne ve, ne, to v začetku ko se ne sprašoval, pa koliko pa porabiš. Nikdar ne beležimo takšnih stvari, ne? Ja, je pa pametno. No, pa bolj zaključek. Beleži torej vse skupaj, svojo porabo primerjaj s podatki, ki so ti na voljo, ne, potem, ko imamo lepo zapisano, rezultat bo zanimiv. In ne bodi presenečena, če bo poraba zdrave soli na obrok višja od porabe jedilne,
V tem je ključ problema. Ja. Se pravi, ne smemo se ustrašiti, če bomo videli, da smo zdrave soli porabili več. Ne, na isto porcijo, ne, na isto količino. Ja, seveda ne, ker tisti, to, kar pravim, jedilna sol, jod, kalijev jodid, ki se dodaja za jodiranje, ne, je proti soli tako slan, kot je saharin, sladek proti sladkorju. Eno žličko saharina na kilo cukra bi ga imel za celo leto, ne. Ja, zanimivo. Se pravi, sami, ne, si lahko na zdravje smo rekli. Ja, tako, evo, ste imeli zdravo sol. Se pravi, si lahko sami pogledamo in najdemo, ne, vse zdravje v sebi. O biodieti, torej sva že tudi govorila, recepte imamo zraven, če to obvladamo, potem obvladamo kuhanje zdravo soljo, kaj ne? Katera obvlada telefon, ne pokliče, če že dobiti paket, ne? Tako. In v tej je ta knjižica, ne, v tem paketu. To je noter, pa sol, pa šprica. Splošna formula za pripravo hrane, tudi že v knjigi pa veliko zanimivega. Stane, kaj bodo naše gledalke, gledalci, tisti, ki bodo knjigo prebrali, z njo dobili? Vse informacije potrebne za zdravo življenje, mislim, ne življenje, zdrav način priprave, pravilen način priprave hrane, ne, poleg ostalega vsega. Malo filozofije, malo pravljic, malo vsega, vsej. Ko me kličejo, pa pol mi pravijo, kako fajn se bere. Ene pravijo, tako se bere cela kot pravljica, druge, da nič ne razumejo v prvem šusu, ne. Pol pa že. To pa tako sem napisal 10krat, res ponavlja, pa čez kako leto spet, ne? Ja, pa se ti, ja. Ploska stopala. Ja, no, to je zanimiv naslov, ne? Zanimivo je, kako ste našli, ne? In iz tega sklepam, da je res skladila kakšna situacija v vašem življenju, pa ste rekli, aha, evo, tole bom povezal s tem, ne, in ste potem zapisali. Ja, ne, jaz, ko sem bil tako mlahav takrat, sem to na sebi čutil, se te kite olabavijo, pa ne samo pri stopalih, tudi križ, hrbet, vse, ne, in je pol to. Niso zategnjene pa niso ravno zaradi tega pomankanja, ker elektrike ni električnih impulzov, niso celice tiste, ki morajo dati za španan skelet, niso okrogle, da skup držijo, ne. In potem, ja, to je tudi tako. To o žgečkljivosti nisem napisal, ampak to je tudi tak znak, to so vse taki znaki, ne. Točno, pa ste večkrat omenjali statično elektriko. To pa tak, to je pa tak ta prvi. To pa je nek prvi znak, ne, ki nam lahko da misliti. To pa takoj in tega, kogar hočeš, se dotakneš avta ali česarkoli, sosedo, roko daš, ali kaj, bum, že pokne. Kak je kaj onega, ko je strela ubilo, kje je že to bilo? V Škofji Loki, ne? V Škofji Loki, na Ravnem. Kako je to bilo mogoče? Mislim, to sicer povezave s tem glih direktne nima, ampak ima pa s tem, da elektroliti prevajajo elektriko, ne? Ja. To bi tudi je kakšen medicinska razlaga najverjetneje. Kakšen slučaj, ne? Kot ste tudi o slučaju napisali, ne? Ko slepa kura zrno najde, je to zanjo slučaj. Toda predpogoj tega slučaja je tudi zrno, ni torej slučaja brez dejstva. Ali si zdrava ali bolna, debela ali vitka, je lahko to zatele igra slučajev. Ko ga spoznaš dejstvo in ga razumeš, se igra slučajev lahko spremeni v tvojo izbiro. Kaj pa ste tukaj imeli v mislih? Ja, to, kar pišem. Čisto, no, zrnce soli se mi je zaletelo. Pa še suh zrak zraven, ne, in vse to je eno, tako se skupaj potem prinese. Zanimivo. Tudi o usodi, torej pišete, pa o vesolju, o zemlji, to so vsi naslovi, ki so vas nekako se dotaknili, da ste potem lahko pisali o vsem tem, tudi o alternativi, pa o homeopatiji, akupresuri, o vsem. In z vsem tem je nekako povezana tudi zdrava sol, torej, ki nam daje nek smisel tudi v življenju in vse posod. Stane, midva bova za danes rekla lahko noč našim gledalkam, gledalcem. Vidiva se spet prihodnji torek, tudi prihodnji torek, poveva kakšno zanimivo
In tudi prihodnji torek vas bomo malo podrezali, da podarite še kakšen paket. A velja? Velja. Zmenjeno. Hvala lepa, lahko noč. Enako. Lahko noč pa tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, in prihodnji torek torej spet vabljeni, da ste v naši družbi. Nasvidenje.